kaj je bil tisti dogodek, ki je sprožil odločitev, da je treba nekaj spremeniti. Najprej lep pozdrav. Mene je ta železniška postaja motila že vrsto let. V bistvu me je bilo sram se voziti mimo te postaje, kaj šele, da bi vstopil. No? Se pa zavedam, da smo v bistvu tudi sami mi iz Sevničani pripomogli k tem, da je ona postala sramota v središču mesta. Ampak vse to nekako še človek ignorira, pozabi do tistega trenutka, ko sem na postajo peljal turiste iz Singapurja, ker so pač potovali z vlakom do Beljaka in potem naprej za Benetke. In ko smo stopili v tisto postajo, ne, v avlo in kasneje do perona in videli, da ni napovedovalnik, ne, sploh ne veš, z katerega perona gre vlak, zapuščena, grafiti umazani, vse posod, uničena lastnina. Videl sem na njihovih obrazih, ne, tist izraz, je bila tukaj vojna včeraj. Tako so delovali. Mene je bilo zelo, zelo sram, naraj bi se udrl v tla od sramo in ko so odšli potem z vlakom naprej, sem se pač sam iniciativno odločil, da bom poslal dopis na glavno železniško postajo. Mislil sem, da pač tam nekdo je, ki skrbi za to postajo in iskreno enostavno jim ponudil neko pomoč, da bi to mi s prostovoljno akcijo pač sami občani prišli pomagati, malo prebarvati, pobrusiti zlasti zaradi tega prihajajočega evropskega prvenstva v košarki, pa ne samo zaradi tega, ampak tudi pač zaradi tega, da se postaje malo uredi in da je malo lepše, ker je to v samem središču mesta in estetika je pomembna za prebivalce in tudi za obiskovalce Jesenic. Tako da reakcija na ta dopis je bil pozitiven, jaz sem dobil klic in so rekli, da je pač organiziran sestanek v Ljubljani s predstavniki slovenskih železnic, da ne pridem, predstavim to svojo vizijo, pomoč, kakorkoli že. Sestanek se je res zgodil in njihov potem odziv, njihova reakcija je bila zelo pozitivna, tako da so se potem začele stvari premikati, povezali so se tudi z občino Jesenice in sedaj smo pač prišli do te točke, da bo v soboto akcija in začeli bomo pač ob 8. zjutraj in nadaljali bomo tudi v nedelo, tako da mislim, da bomo velik del teh stvari že uredili prek vikenda in potem bomo imeli še nekaj časa do samega prvenstva, da se recimo odpravijo še manjše pomanjkljivosti. Vemo, da je sama stavba res v slabem stanju. Kaj vse se bo dogajalo oziroma kaj vse bodo prostovoljci in pa tudi seveda, če se ne motim, zaposleni na slovenskih železnicah in pa na občini Jesenice postorili? Ni realno pričakovati neke resnejše adaptacije, renovacije celotnega objekta. Zato potrebujete veliko denarja in tudi veliko časa. Tako da tisto, kar se bo zgodilo, je pač to, kar je realno, kar je možno v vikendu narediti. Kar bomo naredili pa to, da se bo recimo pobrusila vrata z obeh strani, pobrusila se bo lesene stene znotraj avle, pobrusila se bo recimo ograja do obeh stopnišč, vse to se bo potem seveda lakiralo in pobarvalo, tako da bo recimo to izgledalo lepše in novejše. Grafiti se bodo odstranili in do višine 3 metra bodo vse očistili in potem premazali s posebnim premazom, ki bo onemogočal nadaljni vandalizem. Se pravi, tudi če bo nekdo, ki nima življenja, poskuša tam nekaj narediti, se bo to enostavno z vodo spravilo dol. Podhod do perona se bo končno prebarval, tako da bomo potem v drugi fazi porisali ta podhod z nekimi tematskimi slikami, risbami, da bo to delovalo še lepše. In postavili se bo več cvetličnih korit. Občina je zagarantirala, da se bo postavilo več klopc in tudi smetnjakov do strani, do avtobusne postaje. Tako da kasneje pride tudi digitalni napovedovalnik na perono, se pravi, končno bomo vedeli, z katerega perona gre vlak v katero smer in kdaj gre v katero smer. In kar je najbolj pomembno je to, da se bodo končno nastavile tudi varnostne kamere, tako da bo objekt pod video nadzorom, kar upam, da bo efektivno in učinkovito preprečilo nadaljnje nadaliziranje te boge postaje. Tako da v tem vikendu se v bistvu s pomočjo teh prostovoljcev, zaposlenih slovenskih železnic, pa tudi z občine in seveda naših občanov, Jeseničan in Jeseničank, prek vikenda veliko naredilo. Mislim pa, da je zelo pomembno, da potem tudi skrbimo za to, da ta objekt ostane v takšnem stanju, da bo lep tudi na pogled, ne, ko prijete, da se lepše počutite. Tako da upam, da se bo zadeva razvijala v to smer. Glede na to, da pričakujete prostovoljce, je dovolj, da pridajo v soboto zjutraj na železniško postajo ali je treba kam napovedati udeležbo? Ko pač delate takšne zadeve, takšne akcije, je zelo nerealno pričakovati, kakšno bo število prostovoljcev. Mi enostavno gremo v akcijo. Upamo, da se nam bo priključilo čim večje število prostovoljcev in zaposlenih in tako slovenske železnice kot tudi z občine Jesenice.
pričakujemo, da bo vsaj 20-30 udeležencev, tako da če nas bo še več, bo stvar narejena hitreje. Poskrbljeno je za malico, se pravi za oba dneva se bo jedlo, to je zagotovljeno. Ne rabite pa prinesti nič seboj, se pravi vas material, vsi ti čopiči, brusilni material in tako dalje bodo zagotovile Slovenske železnice. Tisto, kar seveda potrebujete, pa to ustrezna obleka in zaščita, se pravi rokavice, ne, maska za primer lakiranje in tako naprej. Ostalo bo pa pač poskrbelo Slovenske železnice.